dolgo že iščem lonček na pike. Tak, ki ti skuha vse, kar želiš. Malo potrkaš, malo pomešaš, rečeš in vse, kar izrečeš, dobiš. Če bi kdo srečal lonček na pike, najprej naj sam se navžije dobrot, potlej pa res zelo bom hvaležna, če mu do mene pokažete pot. Kako nenavadno je odpreti razstavo, likovno razstavo, pesnice in pisateljice, čeprav sama ni likovna umetnica. In vendar je ta razstava pravzaprav zelo, zelo likovna. Likovna je zato, ker pač so tukaj ilustracije iz knjig Anje Štefan. Običajno je tako, da se pesnik, pesnica, pisatelj pa pisateljica za otroke zelo odloči, kdo s kom bo sodeloval oziroma sodelovala. In je potem to neke vrste ali tandem ali pa neko zelo zoženo, nabor sodelavcev. Pri Anji je pa to čisto drugače. Seveda, Anja je imela seveda tudi svoje ljube ilustratorke, ampak z leti se pa seveda pa nabere tudi sodelovanja z drugimi. In tukaj na tej razstavi je 10 ilustratork in ilustratorjev, ki so prispevali svoja dela v njene knjige. Miška vzela je z poličke zadnjo vrečico pšeničke. Mišek vzel je izpod strehe med, rozine in orehe. Sta potolkla, pomešala, glej, potička je nastala. Res lepo, je rekla Miška, spet diši nam cela hiška. Ko sem prvo pesmico na Cici Banu, mislim, da je več kot 25 let nazaj, ko me je urednica poklicala kot stalno sodelavko Cici Banu za ilustracijo neke nove pesmice, sem jaz tisto zagledala in mislim, da imam res občutek za poezijo. Jaz sem bila resnično navdušena in sem rekla, pa kdo je to, ki je to napisal? Nisem imela nobenega pojma, ali je to stara ženska, ali je lepa, ali je mlada, ali je debela, ali suha, nič. Ampak bilo je resnično dobro. In to se je potem tudi pokazalo v naslednjih, da sem rekla, mogoče nekaj, kar je preveč grozen, da ta bo pa v mladinskem pesništvu skor Župančiča nasledila še nekaj več. To so bili prvi stiki z njo in potem smo se nekako ujeli. Enostavno smo se ujeli, njene pesmi so bile pisane na mojo domišljijsko fantazijo. Pač jaz imam tako in kar je ona napisala, ker sem prebrala, ker to je za ilustratora važno, da takoj, ko prebereš, moraš dobiti vtis, kaj boš naredil. Če ni tako, da moraš potem petkrat prebrati, pa začneš, tako bi rekla, da iz mezinca vlečeš, takrat ni, ne. Mora biti tista prva impuls, rečeš, joj, danes, ki je prebrala to pesem o volku in mravljici, to jaz nisem risala in tudi ne bom. Ampak tist hip, ki sem jo slišala, sem imela popolno vizijo, kako bi to jaz naredila. No, to lahko rečem, da sva nekak ne pisan, ne usojen ali pa usojen tandem. Ampak seveda, ker ne more vse, samo eden risati, ona je tako plodovita, potem je fino, da so še drugi, ne. Tako
kako bi rekla. Je pa vsekakor punca, da ima res talent. Že od mehenga sem ljubiteljica zajcev in Zajčkova hišica je menda nastala izpod Anjinega peresa z mislijo name. Glizar tega, ker so moje najljubše živali zajci, tako da v bistvu Zajčkova hišica je ena taka oda zajcev in prijateljstvu in se mi zdi, da je bila pisana men na kožo. Rabila sem sicer veliko let, da sem jo narisala, ker se tudi, ne vem, nekako nisem najedla stila ilustracije, ki bi nekako ustrezal zgodbi in da bi v bistvu prikazal to domačnost in pravličnost te pravljice. In se mi zdi, da se je od leta 2015, ko sem jo prvič videla, res razvila v neko posebno pravljico in na koncu v prekrasno slikanico. Zanimivost te razstave je ta, da je pravzaprav videti izjemno različne sloge, različne ljudi, različne karakterje. Kako je to mogoče pravzaprav, da tako različni ljudje pravzaprav vsi sodelujejo z Anjo Štefan? Mogoče zaradi tega, ker je njena poezija, njena proza, ker sta tako odprti, bi rekli ilustratorji, odprto, pomeni za ilustratorja to, da besedilo omogoča zelo veliko interpretacij. Vsak po svoje vidi njene zgodbe, njene pesmi. To pravzaprav je še kar redko, oziroma to je ena izjemna kakovost in omogoča vsakemu ilustratorju, da pravzaprav najde v njenih besedilih sam sebe, da se zna izraziti, seveda se zna izraziti, ampak da se zna izraziti čisto po svoje in da pravzaprav lahko bere vsak od nas, otrok, staršev, dedkov, vsak vidi nekaj čisto drugega. Pa vendar gre za iste pravljice, za iste pesmi. Jaz vedno poskušam tako, da bi tisto besedilo, ki ga objavim, tista pesem, tista pravljica, da bi to ljudem nekaj dalo, da bi nekaj sporočalo. Ampak seveda je v književnosti za otroke, za najmlajše tako, da so besedila veliko hitreje in bolje opažena, če jih spremlja dobra ilustracija. In mislim, da ima večina mojega dela res veliko srečo. Veliko srečo, da te pesmi in moje pravljice spremljajo zelo lepe podobe, ki so zelo različne. Nekatere so humorne, nekatere so bolj nežne, lirične, ampak večinoma take, da moje delo nadgrajujejo in oplemenitijo. Anjo poznam že vrsto let in tako je naneslo, da smo bili njena družina in midva z možem nekoč celo skupaj na morju v enem čarobnem zalivu na Hvaru, na otoku Hvar. In tam sem spoznala, še predno sva v resnici sodelovali, kako neverjetno natančna je Anja pri izbiri besed. Zelo rada je vsak dan se mal pobegnila od družine na neke skale, kjer je lahko bila čisto sama in potem je popoldne prišla nazaj v naš zaliv, do naše hiše
In cel dan se je ukvarjala samo z enim verzom, kako bi bil pravilno obrnen, kako bi besede lepše sedle. In še do večera ni prišla čisto do ta prave misli. In takrat sem bila, in sem še zdaj, začudena, kako je lahko en tako zelo natančen pripovedovalec pri izbiri vsake besede, da sede na pravo mesto. Marsikdo je mislil, da je petelinček lenuh. Ampak jaz vem, da to ni resnica. Res je pogosto posedal okoli hišice. Res je pogosto postopal po dvorišču in gledal naokrog. A kaj naj bi sicer počel? Kmetije ni imel, da bi bil kmet, za krojača je bil preneroden, za kovača pa spet ne dovolj močan. Revež, še sam ni vedel, česa naj se loti. Nekega dne, ko je brskal po kleti, pa je pred seboj na vsem lepem zagledal mlinček. Poglej, mlinček, se je začudil petelinček in brž zavrtel njegovo ročico. Čudo čudno, mlinček je tekel kot nov. Tako lepo je tekel, da se petelinček kar ni mogel ločiti od njega. Odnesel ga je na beli dan, lepo ga je očistil in pohitel po pšenico. No, in potem je mlel in si pel. Melje, stari mlinček, ki vrti ga petelinček. Melje, mi pšenico, kdo zamesil bo potico. Tako zagnano in tako glasno je prepeval, da ga je zaslišala miška. Radovedno je pogledala iz luknje in stopila bliže. Z Anjo Štefan sva skoraj soseda. Ona živi v Cerknici, jaz pa malo nad Cerknico, med hribci. Nekaj časa se niti nisva poznala, potem sva pa ugotovila, da oba delava za otroke. Ona pesmi piše, pravljice, pa kakšne pravljice tudi prireja in eno prirejeno. Slovensko ljudsko o pustu in zakletem gradu je tudi priredila in jaz sem jo ilustriral z velikim veseljem in na tej razstavi v Kranjski galeriji so na ogled tri od teh ilustracij. Anja super piše svoje pesmi in svoje pravljice in tako kot je ona radoživa in njene ustvarjalne niti se tako pletejo, jaz pa s svojimi črtami skušam tudi na humoren način predstaviti tisto, kar ona si po svoje zamisli. Anja je pač tako posebna oseba, da ona je pripovedovalka seveda tudi in ko ona piše, seveda ona posluša glas in zdi se, kot da tudi vidi slike, že kar vnaprej. Ne glede na to, da potem, ko pa slike pridejo, so pa seveda presenečenje tako za njo, kot za vse druge. Ampak tako se knjige delajo. In jaz mislim, da so njene knjige izjemno pomembne za otroke in tudi seveda starše, da ne govorim o starih starših. Nekoč je živel bobek.
in ta bobek se je silno rad igral ob jezeru. Najraje je bil kapitan, čeprav ni imel niti čovna in niti vesla. Po vodi je spuščal barčice iz ločja in jih spravljal v svoj pristan. Nekega dne pa je na jezeru na vsem lepem zagledal čoln. Bil je prazen, le veter ga je gnal in to ravno v bobkovo stran. Bobek ni mogel verjeti. Že tako dolgo si je želel, da bi se čisto sam podal čez jezero. In zdaj se mu meni nič, tebi nič, prizibal čolniček, brž je skočil nanj, prijel je za vesla, takrat pa se je z brega oglasilo. Bobek, Bobek, vzemi me s seboj. Bila je miška. Tukaj se pa skriva moj bobek. To so bili moji začetki. Bobek je en tak navihan fantek. Jaz sem Anji zelo hvaležna, da sem lahko se lotila kot začetnica tako fine knjigice, ki jo imajo zdaj otroci zelo radi. Bobek je osamljen, izgleda tako ven pokukal iz travice, kakor sem jaz ravno zdaj le pokukala. In potem se je mečkan dolgočasil, videl je čolniček in je hotel iti na drugi breg. Sem vesela Anjinih tekstov, ki jih dobimo ilustriranje, ker so vedno tako živi. Zgleda, kakor da Anja piše z mislijo na sliko. In je vedno veselje to delati, ker je že sama zgodba kar kliče. Mislim, podobe se hitro prikažejo, jih ni treba tako dolgo iskati. Zdaj, ta je Medved in klobuk. Anja je to lepo ubesedila, jaz sem mogla pa narisati in kako zdaj to gibanje, ko oni tečejo, tečejo. Prvo teče medved sam, pa priskočimo na pomoč volk, pa lisica, pa zajček in tako naprej. Kako to njihovo gibanje in hitenje prenesti v sliko. In tudi časovno, če se dobro pogledata, to drevo je malo jesensko, začnejo pa spomladi. Tako da je lahko se bere na več nivojih, malo bolj simbolno. No. No, zunaj je zima, zunaj je sneg, veter brije, mraz do kosti. Edina toplota je v galeriji, prvič žarometi in drugič ilustracije. Od vseh nas, mojstrov ilustracije. Torej, mojstrica je Anja Štefan. Mi pa se trudimo narisati čim bolj duhovite, čim bolj zabavne junake, ki nastopajo v njenih zgodbicah. Anja je mojstrica pripovedovanja, zgodbic, ima ideje, se izmišljuje. Mi se pa, kot že rečeno prej, spet trudimo le to vizualizirati in vsak po svojih močeh, od med nami ilustratorji so seveda različni prijemi. Ne? Eni so bolj na duhovito vižo, eni drugi bolj na resnejši duh. Ampak v vsakem primeru pa gre za opis, nekako na en način osvetliš, opisaš dogodek, ki ga si ga zmisli Anja Štefan. Recimo mravljice. Mravljice so fajn bitja, vsi jih imamo radi. Ampak hecno pa je, če jim dodaš moment, da ratajo antropomorfne, seveda, da govorijo med seboj, se hecajo, se učijo življenja in skozi to podajo tudi nekakaj vrst sporočilo našim otrokom,
in mamom in babicam. Z Anjo Štefan kot pesnico in pisateljico sodelujem že skoraj 25 let, najprej skozi revije Cici Ban in Cici Do. O Anji Štefan rečemo, da je hišna avtorica, kar pomeni, da pravzaprav je mnogo njenih stvari nastalo pač vse praktično pri Mladinski knjigi. Njena dela so pravzaprav vsa po vrsti, pa ne gre to za vsako pesem ali pa pravljico, izbrušene mojstrovine, namreč ima neizmeren smisel za ritem, rime, in predvsem je pa pisateljica, pesnica, ki svoje stvari mojstri, popravlja, vse dokler ne zvenijo res kot kakšna izbrušena reč. Hkrati pa, če govorimo o vsebini njenih zgodb in pesmi, pa lahko rečemo, da so polne različnih pomenov, večplastne in skupaj s podobami zaživijo na način, da jih lahko beremo in gledamo vedno znova in znova. Majhnemu otroku pripovedujejo o enih rečeh, odrasle pa nagovarjajo drugače. Anjo Štefan sem najprej spoznala kot avtorico, ker sem njena dela brala svojim otrokom. In potem, ko sem sama začela pisati in pošiljati svoje tekste v uredništvu Cici Bana, sem bila enkrat povabljena na uredništvo. In takrat je pol na koncu tega pogovora rekla meni, Slavica Remškar je rekla, brat, bo pa zdaj najboljš Anjo Štefan, da se boš naučila, kaj pomeni izčiščen slog. Da se boš naučila izčistiti iz besedila tisto, kar je res pomembno. In tako sem se jaz srečala z njeno literaturo na tak profesionalen način, tako da kljub temu, da sva danes res dobri prijateljici in literarni sopotnici, sem na nek način njen literarni otrok. Iščemo hišico, z eno kamnito stopničko do vrat, z majhnimi okenci, starim balkončkom, majhno kot kajžico, lepo kot grad. Iščemo hišico v čudežnem kraju, kjer se godijo le lepe reči, kjer na podstrešju se skrivajo zgodbe, v vrtu za hišo pa sadje zori. In če bi našli še prave sosede, same prijazne in dobre ljudi, potlej gotovo bi srečno živeli naše tri muce in kuža in mi.